cu jigalnic. Po deželni cesti je korakal vojak. Leva, desna, leva, desna, leva, desna. Po vseh teh letih v vojni... Končno doma. Upam, da se bo našlo kakšno delo za junaka, ki je brez prebite pare. Stoj! Kdo si ti? Dober večer, pogumni vojak. Kako ostro sabljo imaš in kako prostoren nahrbtnik. Kaj to tebi mar, starka? Stavim, da krepak možak, kakršen si, v njem lahko nosi veliko dragocenosti. Oprosti, ker sem prisluškovala, a saj si umenil, da si reven in lačen. Mar ne? Veš, kje bi utegnil najti zaklad? Vsekakor. Zlato, srebro in bakrene novce. Več, kot si jih kdajkoli videl doslej. Nadaljuj. Zlezi v tole votlo drevo, napolni si žepe in nahrbtnik. Jaz pa te izvlečem, ko boš končal. Povsem preprosto. In kaj je v drevesu zate? Za denar mi ni mar. Želim si le starega vžigalnika, ki ga boš našel na dnu. Čustveno sem navezana nanj. Pripadal je moji dragi stari materi. In zakaj ne greš sama pon? Prestara sem in preslabotna. Zaklad pa je zavarovan. A če se boš držal mojih navodil, boš varen. Če je to kakšna potegavščina? Ne bodi neumen, le šibka starka sem, ki močnega in pogumnega vojaka prosi za pomoč. V zameno pa ti ponuja pravo bogastvo. Kaj lahko izgubim? Prav, babica, vse mi povej. Dobri, pogumni vojak, predvsem boš potreboval tole. No, si na dnu? Kaj pa vidiš? Kakor si rekla, veliko votlino in troje vrat. Vstopi skozi prva. Stori, kot sem ti naročila, pa se ti ne bo nič zgodilo. Vidiš skrinjo, na kateri sedi pes? Oči ima takšne, kot si rekla. Velike kot čajne skodelice. Ja, pusti zdaj to. Postavi ga na prtič, ki sem ti ga dala, pa ti ne bo storil nič žalega. Pridi, prijateljček. Uspelo je! Kaj pa kdaj je, no? Zdaj pa odpri skrinjo. Bakreni novci na tisoče. Zdaj bom pa lahko shajal. Vidiš moj vžigalnik? Razen bogatstva novcev tu doli ni ničesar. Če ti je všeč že ta soba, kako ti bo šele naslednja? Naslednja soba? Oprosti, kuža. Dožnost kliče. Moj bog. Ta ima oči velike kot krožniki. Ja, stori kot prej, pa se ti ne bo nič zgodilo. Priden, kuža. Težak pa je. Ja, lepo, da sva se spoznala. Zdaj pa poglejmo, kaj se skriva v tej skrinji. Srebrni novci. Bogat sem, bogat! Ja, lepo.
Pavži galnik, ga vidiš? Ne, tu je samo skrinja, ki mi je prinesla veliko bogatstvo. Zapravolj, še v tretjo sobo poglej. Vsakič večji pes? Tu ni ničesar. Le šumenje morja je slišati. Samo trenutek. Pri nikakršnem morju nisem. Pridem, Kriča. Da vidiš? Ali misliš gromozanskega psa z očmi velikimi kot kolesa? Ne pretiravaj, no. Kakor rečeš, vidim ga. In on vidi mene. Bom saj umrl bogat, če mi že ni dano potrošiti niti delčka bogatstva. No, pa poskusimo. No, na prtiču je. Zdaj ga moram le še spraviti sebe. Krščen matiček, tu je dovolj zlata, da si kupim palačo. Tako, babica, potegni me gor. Šele, ko se dokoplješ do vžigalnika. O, se res, nam sem pa čisto pozabil. Počakaj. Aha. Ga imaš? No! Ja, ravno kar sem ga dobil. Moj vžigalnik! Daj mi ga! Daj mi ga! Ne, dokler ne poveš, kaj ti bo, ne bo nič. Govori, takoj. Sicer se ti zelo slabo piše. Kaj ti mar, teleban? Dobil si svoj denar. Daj mi vžigalnik! Daj mi ga! Sem z njim, sem rekla! Ti je oplahnil pogum, soldatek. Čas je, da se pridružiš svojim tovarišem pod zemljo. O ne, ne boš! Prekletstvo! A ne boš mi ušel tako zlahka. Nimam izbire, čarovnica. In tako jo je ubil. Zdaj bom pa zlahka živel. Ne, ne, kraljevsko sobo bom najel. Če seveda premore veliko kat. Ej. Že dolgo je od tega, kar sem jih imel. Verjamem, gospod. Verjemite. O, in prvovrstno hrano. Zrezek, šunko, jajca, vse. Razumem. In kako namerava gospod vse to plačati? In če gospod želi, mu škornje očistim tudi z jezikom? Veste, da bom prav užival kot bogataš. In povej očetu, da izdeluje odlične škornje. In tole je zate. A ne zapravi vsega naenkrat? Zlata krona? Hvala, gospod. Je že prav. Sam prav dobro vem, kako je, če si brez prebite palve. To je pa to.
tvoj plemič? Naš vojak je postal uglajen gospod. Nenadoma ga je obkrožalo cel kup prijateljev izbranega in dragega okusa. Čudovita pojedina na velikodušnega gostitelja. Kome da si je zapomnil vsa imena? Na zdravje, prijatelj. Gospod od glave do peta. Princ, ki je vreden same princese. Ha? Princese? O, da, najlepše princese na vsem svetu. Res? Kje jo lahko vidim? Ne moreš je, nihče je ne more. Kriva je prerokba. Nemogoče! Najina hči, da bi se poročila z vojakom. Nikoli. Za vsak primer jo je zaprl v bakren stolp. In nihče, razen kralja in kraljice, van ne more vstopiti. Prav rad bi tudi sam videl to prelepo princeso. Oprostite, nadlegi, gospod. A računček bo treba poravnati? Ja, zakaj pa ne rečete? Izvolite. Gospod se najbrž šali. Tole ne zadostuje niti za posladek. Pa srečno pot. Neolikanec. Presniti lopov. Slepar. Ja, če bi vedel, da bo moral plačati sam, ne bi pol toliko naročil. No, hitro pridobljeno, hitro izgubljeno. Vojak je bil spet reven. Nobeden izmed prijateljev ga ni več obiskal. Preveč stopnic. Kakšen izgovor je to? Če kmalu ne najdem kakih polen, bom tule nocoj zmrznil. O, ne. Menda mi ni zmanjkalo tudi vžigalic. Saj res. Čarovnič in stari vžigalnik. Kaj? Drobižek. Ja, odkud si se pa ti vzel? Je mogoče, da vžigalnik prikličejo pse stražarje denarja? No, nekaj bakrenih navčičev bi mi ravno kar prav prišlo. Priden, drobižek. Ali sta tudi druga dva tvoja pasja prijatelje tako dobra prinašalca kot ti? Mislim, da razumem. Naj ugibam. Dvakrat ukrešam za srebro, trikrat za zlato. Ta informacija mi utegne koristiti. Ne, ne, jedel sem pava v omaki črnega laboda. Ni res, jedel si paštito iz gosjih jeter. Kaj bi pa ti rad? Obnovil bi svojo rezervacijo. Seveda, gospod, vsekakor, gospod. Dobrodošli, gospod. Aha, veš čas je imel denar. Vedel sem. Ti hudo mušeš. Odličen prijatelj. Hurra! Vojak se je spet uselil v lepe sobe. Njegovi odlični prijatelji pa so se želeli spet prisliniti njemu in njegovemu denarju. Bil je osamljen kot še nikoli in misliti je začel na princeso. O, kaj pa vem, fantje.
Nenehno mislim na ubogo princeso, ki je zaprta v bakrenem stolpu. Vsi pravijo, da je lepša od mesečine. O, ko bi jo vsaj lahko videl. Ne motijo se. Moram jo poljubiti. In to je tudi storil. Oče, sinoči sem imela prečudovite sanje. O psu z velikimi očmi kot čajne skodelice. Na njegovem hrbtu sem šviknila skozi mesto in vojak me je poljubil. No, lepa zgodbica, ljubica. Le kaj bi pomenila? Ti bom jaz povedal, kaj to pomeni, mlada dama. To, da bom mati nocoj pazila na te, da se prepriča, ali so to bile res samo sanje. Tisto noč pa... Oh, ne zdržim niti minute več. Moram jo videti. Srebrni, to po ti pojdi. In nežen bodi z njo. A kraljica je imela obute tekaške čevlje. Kam pa, kam, kuža? In pohitela je za njim prav tako hitro. Aha, torej jo je sam odnesel. S kredo bom naredila znamenje, da bodo soprog in njegovi možje vedeli, kje iskati. Ha! Z vsakim poljubom zdravi moje odvojne utrujeno srce. Aha, zdanilo se bo. Srebrni, odnesi jo domov. Tu nekje je, dragi. Prepričana sem. Na steno sem s kredo narisala križec. Oh, se to je pa nemogoče. Ampak ne razumem. Povsem preprosto, dragi. Ko jo bo pes nosil, bodo zrnca padala skozi luknjo v culici in nas pripeljala naravnost tja. Oh, s kakšnim urokom me je začarala. Ne morem spati. Ne morem jesti. Ne morem misliti, dokler je spet ne vidim. Zlatko, ti si na vrsti. Pa pazi, da ti ne bodo sledili. O, princesa moja, želim si, da bi bil princ. Tako bi lahko nekoč postala moja žena. Še en zadnji poljub pred zoro. Prav imaš, Zlatko. Odnesi jo domov. Srebrni, drobižek, tudi vi dva pojdite domov. Rad bi bil sam. Z Bogom, ljubezen moja. Aha? Ojej! Vidiš? Povsod po tleh so sama zrna. Odvedite ga. Jutri boš visel. Torej gradijo vislice.
ne bom se prvič srečal s smrtjo. Poleg tega pa... brez ljubljene princese je življenje brez spomena. Glej, toliko ljudi se je zbralo, da bi si ogledalo moje slovo. Dobro predstavo jim moram pripraviti. Oh. Hej, fant, nikar ne hiti. Brez mene se ne bo zgodilo nič. Vas se pa spomnim. Nekoč ste mi dali zlato krono. Tudi tak rajcer dobiš, če stečeš v hotel in mi prineseš vžigalnik. V kraljevski sobi na stolu ob kaminu leži. A pohiti! Na stolu ob kaminu? Takoj se vrnem. Pohiti, fant, pohiti! Sicer bom visel. To je vse, kar sem si želel. Še enkrat videti ljubljeno princeso. To je on! Vojak iz mojih sanj! Oče, ne stori tega, ljubim ga. Ona me ljubi. Vedel sem. Tiho, otrok. Rabel, nadaljuj. Stojte! Mi ne privoščite niti zadnje želje? Eno pipo, veličanstvo, to je vse, kar prosim. Ne, nisem razpoložen. Rabel... Bog! Izpolnite posadno željo! Naj bo. Samo ne kadi mi celo jutro. Ravel, roke. Poslušaj, vem, da trenutek ni primeren, toda ali veš, kako škodljivo je kajenje? Oprosti. Seveda, tvoje misli se najbrž povsem druge. Zdaj te pa res ne bi smelo skrbeti moje zdravje, Ravel moj. Srebrni, Zlatko, moja bodoča sorodnika menita, da nisem vreden roke njune hčere. Pomagajte jim spremeniti mnenje. Cesa. Vem, da je snubitev nenavadna, toda... Ljubi, seveda se bom poročila. Na vse zadnje si moški mojih sanj. Bravo! Ura! Princesa za kraljico! Ura! Lepo princesa za kraljico! Ura! Princesa! Viva vojaka! Bravo! Starega kralja in kraljice niso nikoli več videli. Za poročno mizo novega kralja in kraljice so dobili prostor tudi psi. Na slavnostni pojedini, ki je trajala ves teden, so imeli široko odprte oči. Produkcija, sinhronizacije, Studio Ritem.